Danes je potekal že 11. Mikljažev tek, ki ga športno društvo Šmartno vsako leto organizira na trasi od Teram-Slovik do gore Sveti Mikljaž. Takole množično je potekal štart teka. Že po dobrih 20 minutah je prvi tekmovalec Mitja Kosovin prišel na cilj. Čez dobro minuto mu je sledil Gašper Bregar. Tretji pa je bil Peter Kastelic. Na to so sledili še ostali. Imamo najhitrejše 4 in sprinta je bilo potrebo, da se razvrstijo tekmovalci za naslednje mesta, prihajajo se na najboljši rezultati in odrežiti in vse skupaj seveda. In kako je zadovoljen za organizacijo glavni organizator? Četrto leto imamo dan prej težke razmere, slabo vreme, dež, lansko leto sneg, dan preditve se pa vreme zrihtalo, tako da mislim, da so tako tekmovalci kot mi organizatori zadovoljni. Udeležba je dobra, 220 tekačev pri obiti takole v zimskem času je super, tako da... Padal je pa tudi rekord proge. Ja, konkurenca pri moških odlična, Kosovin, Mitja, Kastelic, Peter, to so vsi reprezentantje, ki bo dotekli naslednji teden na evropskem prvenstvu v krosu. Tudi rekord je padel, tako da vse eno z drugim. Kako komentira svoj tek zmagovalec? Zastopen sem zadovoljen, sicer nisem poznal prohe, tako da je bilo malo težje štartati, nisem vedel, da lahko sem nekoliko prehitro štartal, drugače pa proha je lepa, precej razgibana, je pa tudi zahtevna. Kako si zadovoljen z današnjim tekom? Bil si v bistvu najboljši, če ne štejemo zraven še Kosovelja, ki je itak izven konkurence. Kakšni so komentarji? Proga je bila zelo v redu. Na kakšnih posameznih delih je bila blatna, ampak štartal smo dokaj hitro. Samo nisem se pa prepustil Kosovljem tempo. Tako da sem kar svoj tempo odlaufil, pač konkurenca. Ta druga skupina mi je sledila, ampak jaz sem šel v svoj tempo in na koncu sem šel to dobro. Super. Kako pa njegov oče komentira, tudi znani tekač, sicer ne tako vrhunski v zadnjih časov? Ja, jaz sem s sinom zelo zadovoljen. Pa samo? Sva tak čas tudi planirala, samo sem pa tudi zelo zadovoljen. Jaz sem pa prvič se udeležil tega teka, pa sem rekel, moramo šefu kluba, to je gospodu Papožu, moramo za Mikljaža nekaj podariti in to je dobro vrstitev. On nam je zrihtil pa lepe pogoje in tako. Tudi to mu tu hvala za tako organizacijo. In mu pa tudi vezeti dobro vreme zrihtova, ne? Tako, Mikljaž mu je dobro vreme dal, mi pa Mikljažu nazaj vračamo dobro udeležbo. No, super. In tretji uvrščeni Peter Kastelic. Proga je bila tako, kot vsak let. V bistvu lani edin, ki je bilo, mislim, da je bilo ful snega, meni ni bilo, tako da fajn. Edin pričakoval sem, da bo tlele gor malo bolj toplo, pa malo piha. Kar se teka tiče, bo sem tudi zadovoljen, tretje mesto. Čas nekje, mislim, da je to kakor 2 leti nazaj. Mitja je itak brez konkurence, Gašper je pa tudi v letošnji sezoni bil vedno pred mano. Tako da tretje je bilo najbolj realno in najbolj bolj pričakovano. Tako da, to je to.